Dobro dan, si skupaj. Zadnje dva dni je neki sneg padel, ampak ga je že skoraj pobral. Danes bomo sestavili računalnik samo za streamat, da ne bo več porabe procesorja 100%. Bomo imeli ta računalnik sam za OBS in ta trenutna računalnik, ki ga zdaj uporabljam, bo bil sam za igre. Tako da ne bo več 100% procesor, 100% uporaba procesorja, da bo lahko malo dihal računalnik. Torej, to bo v računalniku za hlajenje procesorja. Pa tudi za pol bom pravil za naslednje bilde. Tole sem uporabil, ker smo pač drugega nismo imeli. In pa ena grafa, torej ena stara grafa, ker procesor nima integrirane grafične. Tako da rabim v bistvu sam za video. Torej uporabil bom Kingston 240 GB SSD za Windowse. In pa potem rabimo še to capture card, da lahko sliko iz tega računalnika preneseš na streaming PC. Kjer procesor uporabljam, Athlon X4 870K. V bistvu procesor z matično in ramo mi poslal prijatelj z Finske, tako da hvala tep. Takole zgleda komp, stavljen 2x8 GB, 16 GB vse skup, RAM, hladilnik, spoj procesor, grafična, napajalnik, kar vidite, to je od enega starega kompa. Za slušalke pa mikrofon. Pred malo hod za slušalke in mikrofon. In dobesedno dobiš taka konektorja, da pol v bistvu zadi daš in pol zadi povežeš. A ni to malo butasto? A ni to malo budasto, ej. Za kje je disk? Tlele diska ni nikjer. Je pa na drugi strani. Kingston, 240 GB. Smo ga kar takole dali, kaj ni kamer, da ga ne morem dati. In pa prijatelj mi je dal zraven še 500 GB SSD. Tako da je bilo zanimivo presenečenje. Tako nekako zgleda. Cable management je kar v redu. Zdaj, te kable spodi ne morem imeti ni kamer dati. Reč pa ja, kar v redu cable management. Kar clean. Pa je bilo treba naložiti Windowse, pa še to traja en cajt, pa pa te teži del. Hajt! Kaj je? Skor še pogledat? No ja, pa je bilo treba naložiti še Windowse, prenesti vse te komande, ki jih je kar neki, in pa pol še OBS. Na srečo se da to vse izvost in nekaj je polno enih sorsov. Kakor se vidi kle spodi. Tako da ja, to mi je vzelo še kaj se mene. Vsaj dve urci, da sem vse to zrihtal. Sveda ne smemo pozvati na VPN. Jaz uporabljam ExpressVPN. To zaradi tega, da so moje podatki na varnem, ker sem na netu. Še posebej, ker streamam, ker sem malo bolj izpostavljen. Če klikneš moj link spodaj, in se naučiš za 12 mesecev, dobiš 3 mesece za stojn. Tako da, če hočeš brezskrbno uporabljati net, res priporočam ta ExpressVPN. Lahko ga imaš na kompu, na telefonu, na tablici, tako da podpira vse. In pol ja, te teži del. Kako zdaj dobiti zvok iz gaming računalnika na streaming PC? Zdaj na srečo sem vedel že malo tam in sem potegnil tole. Voice meter banana in imaš pol vse mikrofon, alerti, v bistvu vse definiraš, kaj hočeš imeti, recimo mikrofon, alerti, torej te pridejo, alerti pridejo z streaming PC-ja, asistentski zvok, Discord, muzika. Aj, s tem sem se tudi obadal en cajt, ker nisem vedel, kako narediti, da povežaš, a ne. Tlele je gaming PC, tlele je streaming PC, dva različna kompa. Prvi problem je bil, tle imam v bistvu samo en kabel za internet, a ne. Torej sam en tale. In kaj zdaj narediti, da boste oba dva kompa imela net. Na srečo sem imel že en del narejen, torej uporabil sem en wireless adapter za Wi-Fi adapter,
In v bistvu sem naredil tako, da torej internet, ki pride do kompa prek kabla, se da v skupno rabo za ta adapter in potem ta adapter oddaja Wi-Fi v okolico. Na srečo imam še en adapter, ko sem imel dva adapterja, dva Wi-Fi adapterja in drugo sem dal kom in v redu, ajde, sem povezal. Ampak zdaj je še en problem. Jaz imam samo eno miško. Torej, eno miško, eno dvikovnico. Pa dva kompa. Kako zdaj to povezati? In sem pa malo brzko po netu, pa sem najdel en programček z imenom Mouse Without Borders. Ta programček v bistvu ti naredi, da lahko uporabljaš eno miško na kukorčeš kompu. Prenažiš aplikacije na oba dva kompa in jih sam povežeš. Napišeš ta security key in jih povežeš. In zdaj lahko enostavno uporabljam miško na oba dva kompa. Prej, ki ne bi povezan, gre z miško do sem, do roba in ne moreš nič. In kaj moš narediti? USB adapter daš z enega računalnika v drug računalnik, pa potem kraviš miško spet tam iz tistega računalnika na ta računalnik. In to pol skozi preklapaš, pa goš, pa hodeš gor pa dol, pa brez veze. Zato jaz sem naredil, da v tem programu povežem oba dva kompa, streaming PC, apply, in evo. In zdaj, kukor gre miška na rob, gre na drug komp. In kle seveda postaviš, kukor imaš komp naštiman, a ne razporeditev zaslona in to je to. In lahko zdaj miško uporabljaš na oba dva kompa. Je pa res, da moraš biti povezan na isto mreže. Zaradi tega sem prvo mogel povezati prek interneta, torej z adapterji sem mogel povezati oba dva kompa, da sem bil na istem mrežju in pol in lahko enostavno povežeš. Torej, en problem smo rešili, drug problem, kako zdaj zvok prenesti iz enega kompa na drug komp. Hočeš imeti ločen mikrofon, Discord, zvok igrce, zato da se pol to nameša, da je pol lažje urejati. In kaj smo naredili? Na obeh kompih smo naredili voice meter, torej jaz upravljam voice meter po tejto, da ima več vhodov in potem sam greš tja na VBAN in v bistvu upišeš IP od kompa, od enega kompa, od drugega kompa, ime zvoka in to je to. To smo naredili. To je bil najtežji del, to smo vrabil nekog cajta. Vem, da sem ob treh zjutri sem jaz to uredil dokončno. Trajalo 100 let, ej. Pa pol en del ne dela, pa drug ne dela. Pa pol tam slišaš, tam ne slišaš. Ajajaj. No in pol smo končno posuvali tole. Preko torej videokartice Game Capture. V bistvu uporabljam en vhod od grafe. Povezan na ta video capture in na USB in potem enostavno sam narediš nov source in zdaj klele je USB video. Paš tako se tukaj imenuje in v bistvu imaš karkoli na tem kompu, se vidi na tem kompu. Če tole zdaj minimiram, se ta minimira. Odlična stvar, tako da, ja, to smo zrihtali, trajali 100 let, sami problemi. Ajajaj. Nisem še nič testiral na streamu zvok. Ker ponavad prije razlika, če imaš dual PC, da zvok in video nista sinhronizirana. Zdaj po moje ponavad je malo delaya. Torej ne vem, ti vidiš sliko, pa pol zvok vidiš ne vem, čez pol sekunde ali pa nekaj. Ne vem, to bomo videli, to treba še stestirati. Drugač pa, kukor sem malo testiral offline, je bi rekel uporaba procesorja na gaming PC-u, takrat kaj Zwift. Nekje 70-80% uporaba grafe pa tja od 40 do 100, odvisem spet, kaj delam na Zwiftu, pa kje sem v Zwiftu, pa kako. Na streaming PC-ju, torej na temle, je pa uporaba procesorja tja okrog 80%. Tako da, glede na to, da sem prej vse na enem kompu imel, torej vse na tem kompu, je še dober laufer, glede na to, da je bila skozi uporaba procesorja tja 90-95-100%. Zato sem tudi naredil emote na Twitchu za 100% upravo procesorja, ko prije v task managerja. Dobro je bilo, da bi imel še en monitor, ker do zdaj sem imel dva monitorja na enem kompu in je ful lažje, zato ker imaš lahko na enem monitorju imaš igrco, na drugem imaš pa ne vem kaj drugega. Zaradi tega. Ampak gled, tako bom za zdaj laufu, ki nima nobenega drugega monitorja, pa bom videl, kako bo šlo, ker v bistvu sliko od streaming PC-ja rabim. Zato da vidim, kaj se dogaja, pa da lahko spreminjam scene, pa source, pa vse. Pim! Pim! Kdo me spet rabi? Glede na to, s ki so deli kompa pršelej, sem kar, bi rekel, zadovoljen za zdaj.
Ampak ja, še zmer je moj cilj, moj prvi cilj, da, da nov komp zložim pač čist nov. Ne z recimo zdaj toga, ker ta je v bistvu malo starejši kot moj komp, ampak za obje bo uredo. Tako da en del s Finske, en del pač, jaz zmer pravim, porab, kar imaš na voljo. Torej na Twitchu imam še zmer cilj za donacije za nov komp. Zdaj trenutno smo tja nekje na 250-300 evrov, tako da počas se zbira. Vsak, ki donira, ga v bistvu dam na seznam donatorjev in ko bom pol ta komp sestavil, bom vsakega donatorja, ki je doniral za nov komp, napisal na ohišje in po mojem bom imel komp nekje na vidnem mestu, da se pol vse vidi, koliko folka v bistvu pomaga drugim. Upam, da se uživali, roce na kanal, odpri kontent na Patreonu in se vidimo naslednjič.